Pozdravljeni. Konec oktobra je. Jaz sem se odločila, da vam pokažem moj ribnik in mojo mlako. Tole je ribnik. Kaj smo danes? 24.10. Na 24.10. moj ribnik zgleda takole. Tole je deteljica, ki je že počasi oveneva na vodi. Na vodni gladini lahko vidite, neka zadeva je podobna, kot bi bila neko olje. Seveda ni olje, ne? To je nekaj drugega. Ampak očitno ribica nam nič ne škoduje. Gledajte ribice dol. Moje zlate ribice. Oranžne ribice. Ja, seveda, nič jih ne futram. Vi bi jih zdaj že mogli nekati futrati. Tisti, ki jih futrate, jaz jih ne, tako da mi jih tudi ne treba nehati. Je pa tako, tole je blatnik. Blatniku sem porezala semena. Odcvetile cvetove, taki so bili. To sem jaz porezala, kar sem pač lahko, nekaj sem nekih jih ostal. Tako da, če bo kje prišel ven, kar najbrž ne bom videla, ker bo se na dnu zasidral, da bom probala potem ven dati, ker tole mislim, da je čisto dovolj blatnika. Zdaj, te listi bojo tam nekje, se mi zdi, da nekje decembra vsi oporumeneli in odpadeli, ampak te spodaj, kot lahko vidite, spodnji listi, ker so v nastropih, pa ostanejo in oni tvorijo kisik. Zato je to oksigenator in zato je primeren za ribnika, ne. Tisti, ki ga imate, če imate možnost, ga potem vsako leto malo zožite, skrajšite, potrgajte, da ne bo toliko velik. Pri meni ga zdaj še ni toliko, ampak če bo pa šel zdaj v to smer, ne, če se bo širil, ga bo pa treba še malo pač dati ven korenino, pa korenino odnesti v nek potok ali pa v jezero bližnje, ki ga imamo, ker tam ni problema, tam se pa že, ne. To ni neka stvar, ki bi bila invazivna, ki se ne bi smel dajati v jezero ali pa potok. Tole je to zeleno, ki plava gor. To je vodna zlatica. To je tisto, kar je cvetelo maja, junija, julija. To je tudi oksigenator. In to zdaj prav lepo se bo počas začelo obnavljati in spomlad bo to spet vse v polnem cvetu. Ko sem prišla domov septembra, sem jo malo potrgala ven, ker pa res je bilo polno je bilo. Zdaj te male stvari, tole, to so semena perunike, vodnega irisa, to moram dati ven, ker tudi to bom dala ven, tista perunika tam, ki raste med tistimi kamni, to gre ven, ker nočem je tukaj, ker je preveč mi je, preveč se razraste, ni mi to ok. Pa tudi težko je pa ven dati, če imam v posodju, moram dati kar celo posodo potem ven. Zdaj, smo rekli, da so v redu, zelo kaj ni se nekaj dogaja, ne vem kaj, ampak so ful slabi, ko sem domov prišla. Bilo je ogromno te detelje, detelja se je grozno razrasla po celem ribniku, tako da sem jo kar mogla ven dati, pa tudi ne vidim rogolista. Rogolist je pa tista zelena stvar, ki imam, ki se zelo lepo vidi v mlaki. Pa bom v mlaki pokazala, tukaj pa ne vidim. Ampak mislim, da nobena žival ne je rogolista, tako da mi je mogoče tukaj vmes med to zlatico vodno. Tukaj sem nasadila eno zadevo, ki bo ostala tudi v vodi. Ki je vodna, sicer zdaj bo odpadla. Tole je kalužnica, ki dobite v potokih, rumeno cveti spomlad. Preslica, ki je sicer zelo globok dol dana, pol metra, pa se je zelo dvigala. Zanimivo, ker to bi ne bilo v vodi, ne, da se nekaj dogaja ribam. Ampak je zelo visoka. Potem je še ta preslica,
Moja kolegica ima posajeno kar na vrtu v zemlji in tudi lepo dela pijavčnica, mislim, da ni cvetela, to še ena kalužnica. To ciperus lansko leto nisem dala ven in ga tudi letos ne bom. Bom ga porezala, pa bom ga dala malo globje, pa da vidim, če bo preživel. Lansko leto je, mojo, če bo še letos. To je to, kar se tiče ribnika. Se pa vidi, kot da je na vodni gladini res, kot da je neko olje, neki mastenga. Ampak ni nobena riba, ni nič ni narobe z njimi. Ribe so vse ok, hladno je zdaj, pa se zdaj malo že globje zadržujejo v ribniku, pa čez dan priplavajo na površje. Ampak takole gledam v ribnik. Zdaj, če sem čist poštena, moja hčerka ga je enkrat napolnila, ko me ni bilo, avgusta. Pa jaz sem ga napolnila, pa jaz sem dolila vodo še sred septembra. Bela. Kaj delaš? To za eno uro, nič posebenega. Ampak sem jaz, da je brez veze, da v bistvu čistko sem napolnila, da vidim, kako zgleda, ker je polhen. Je pa voda čez poletje je poniknila, je sklapila, ampak ni nobena živo bitje, nič, ki je dosti trpela zaradi tega. Tako da pa smo pa v mlaki. Ja. Mlaka je ravno tako, lahko vidite, okej. Nekaj, kot je nekaj mastenga, očitno je to zdaj čisto normalno v tem letnem času. No, to je rogolist. E, vidite, to je rogolist. Nima korenin. Kjerkoli ga lahko ven potegnete, ne, in to je zelo fajn oksigenator, ampak se za mlakom je super. Ker v mlaki je ogromno živali, ki potrebujejo v bistvu tak način, da se lahko skrivajo, da se ne ima tako zavetje, dočim v ribniku nekako se mi zdi, da ni ok ribam, ker ribe ne marajo plavati med njim, tako da jo zamam v ribniku ful mal, pa v bistvu nač očitno. Tole je rogoz, ki se mi je polegal in ga bom dala kar ven, ker itak skozi spada dol, kadar veter piha, bi mogel biti prav zakoreninjen v mul, tega pa nočem. Zdaj imam en večji ciperus, ki ga bom porezala pa dala ven, pa v hišo čez zimo. Ribnik, tale lokman je bil super, ta trava je super, ampak to travo moram dati, po mojo bom dala to travo tukaj, ki jo vidite, bom dala tam okrog najbrž. To je blatnik. No, to je njegov cvet. Evo. Ampak seveda, ker je mlaka nekaj druzga, ker je mlaka prebivališče drugačne vrst živali, tukaj lahko več stvari pustim, ker gre to njim uprit. Da je večja raznolikost, da je bolj gosto. One v bistvu rabijo vodo, pa malo tega premikanja, drugače pa se rade skrivajo. In je tako, kot je. Bi lahko imela še kakšno stvar več, pa jih ne bi neče motel. Začim za ribnik pa zadeva druga, ne, pa rabijo one malo več premikanja in tako naprej, malo več prostora. Nekatera jabolka pustim noter, ker jih polži jejo. Ne boste verjeli, ja. Čeprav je to ful dobro jabolko, dolenjska voščenka, tako da tale gre ven. Rogoz, pa tale gre ven, zdaj ciperus. To pa se bo malo premaknilo, da se malo razdeli. Pa mogoče bom še kakšno drugo rastlino šla iskati, ker mi je res sem jo všeč te vodne rastline. Tole sem prinesla iz črnega loga. Vidite, ena zvezdica, ampak se noče razširiti. Nekatere rastline, tako kot tista leča, nekatere rastline nočejo delati
v čistih vodah, oziroma delajo tam, kjer je kakšna onesnaženost, da čistijo vodo. Ne? Ne, pa če je voda sama po sebi čista, nimajo kje čistiti. Tako da, evo, to je moja mlaka, to je moj ribnik, konec oktobra. Moj lepi vrt, poln solate, ohrota, pora. Ja. Skozi je dovolj dela na vrtu. Skozi ga je sam, če ga vidim. In pa danes je res lep dan, pa brez vetra, da je super. Super. Transformacija kačjega pastirja iz ene oblike v drugo. Ko sem tu prvič videla, sem mislila, da ta zgornji je tega spodnjega. Pa sem ugotovila, ko je ta zgornji letel, da je to spodnje samo še kot neka zelo tanka lupinca, zelo krhka. Zdaj pa vem, da je tu transformacija. In ta kačji pastir nikoli več ne bo šel v vodo. In to je najbolj njegovo zadnje leto. Kako je to lepo videti. Ura je 7 zjutraj. Sem ga ujela. Kar nekaj teh zadev. Letos v tem mlaki. Teh transformacij, ki splezajo gor po listu in potem kar naenkrat vidiš, da je to nekaj čist drugega. Tale se bo pa transformiral v vodnega polža, če ne bo šel nazaj gor. Tamle imam še en tak ostank. Na tistem listu še vedno stoji ta oklep. Enega sem probala prijeti, pa res je čas, čist krhak je. Takoj se vse odlom. Noro, ta narava. Ljudje ima ta kačji pastir čist drugo življenje. Življenje na kopnem. Pika, nehaj. In on to vse ve. Vse ve, kaj mora početi. Kako to on vse ve? Sem lepo pomislila na to primerjavo, ne? Kako naši otroci pa ne vejo, ko odraščajo, kaj mora početi kot odrasli. On pa vse ve. Njemu je vse jasen. Ki živi, kaj lovi, kaj počne, kako se pari, vse ve. Pa da pride nazaj v to mlako. Da pa dejansko kopanje. Čisti tišini. Umazan, da se bo kljub hrupu traktorja do konca skopil. Noro, to je ful fascinantno, kako pridejo ptički. Čist potihamo na ribnik ali pa na mlako. Da jih ja noben ne sliš. Aj, kako smo umazani. Isto to mazano, pokaž se, Bela. Bela, Bela, Bela. Mamo.
malo skrit, da nisi kopala. Če ne bo te ceste zraven, bi bilo pa res čist preveč kičast. V mlako sem dala nekaj novih rastlin. Pupek, oh, pupek. Pupka sem vam tako hotela pokazati, ampak zdaj še ni sonce, pa se še ne vidi tako lepo. Jaz ga vidim sicer, ampak tukaj se pa ne vidi. Pupek je tako kot človeška ribica. Zdaj ima velik rep, pa ful jih je tukaj. Ene 4-5 komado sem sigurno že videla. Ampak dala sem nekaj teh novih rastlin, nekaj sem ribici odstranila in evo, en pajk si je imel polno dela po noč. Kako si je naredil? Iz te, od te, od vrha gor, pa tja si je potegnil. Pajki ba je to delajo s pomočjo vetra, s pomočjo tja. In si je postavil mrežo. Ej, to je gradbenik. Mislim, to je gradbenik. Evo, pupka. A se ga vidi? Mi je kar človek prijel. Ma je tak čuden rep. Taprl sem se, da je to tretja riba. Pa na rokicah ima prstke. Kaj je človeška ribica? Črna človeška ribica. Ki mimo kredi obstaja, ba je tam v okolici Črnomla jo imajo. Ampak te pajki so pa res vsako jutro. To so gradbinci. Kraj zločina. Zločinca več ni. Žrtve tudi ne. So pa druge potencijalne tukaj. Da volim poiskati. Zločinca. Vedno znova sem v šoku, ko to vidim. Kje si? Kaj imaš? Kaj imaš? Kaj si naredil? Ali se bo nekdo z ribo mastil? Pa niti ni tako mehna, ta ribica. Zdaj pa jo pojej, ne? A boga. A ti jo spečem? Najprej je glavo pridrobil. No, kar je v bistvu zelo milostno. Už vedno diha. A zato imam jaz ribice v ribniku, da ti ješ zajtrk. A boga, ne moram gledati več. No tako, pa še ena manj. Kje ste? Bela, a bela, bela pa zavezana, ker je pa sterilizirana. Kaj je bilo? A ste ostali brez prijateljce? Pa kaj si ti, no. Ta maček je res najboljši lovc, kar se tiče. Tukaj je sedel, sam sedel, ne z drugega. Ne, ni sam sedel, pa ne drugega, ampak je sedel in opazoval. A bi mi bilo hudo, če bi tiste tri največje. Životinsko carstvo. Ne, debela. A pridna si. Pridna si. Pika je tudi pridna. Ma vsi ste pridni. Hmm.
A se meni sam zdi, ali bo imel nekdo za zajtrk ribice. Mac, mac. Pa Lili. Pa moj, moj. A moj, moj je že imel ribico. Ja, zdaj pa še te dva. Jaz bi tudi zmela eno ribico, to bo pa meni jel. A kako je fino. Tečen si. Tečen si.